Rotary klub Novo mesto z Lions klubom Novo mesto že več let sodeluje v akciji zbiranja oblačil. Zbira se tudi šolske potrebščine in pa tudi razni drugi predmeti, ki so še uporabni. Namen zbiranja je pač, da za otroke in ostale ljudi, ki so potrebni pomoči. Letošnji odziv je kar dober. Mislim, da bomo nabrali kar en kombi različne robe. To je oblačil, razne obutve in pa tudi šolskih potrebščin. Te predmete bomo predali Rdečemu križu v Metliko, s katerim že vrsto let uspešno sodelujemo, in oni bodo potem razdelili po svojih kanalih ljudem, ki so pomoči potrebni. V letošnjem letu smo že kar nekaj odmenih akcij speljali v Rotary klubu Novo mesto. Tudi zaradi korone je bil obseg teh akcij malo okrjen, vendar smo se uspešno prijeli za korono in otrokom pomagali pri zbiri računalnikov, tako da smo v svoji akciji med korono zbrali 42 računalnikov in laptopov, od tega 10 nabavili novih, ostalo pa rabljeno, in razdelili med 12 osnovne šole v novomeški občini. Plan je pod mojim mandatom izpeljan po načrtih. Čez 14 dni imamo skupščino in predajam žezlo novemu predsedniku. Namen današnje akcije je, tako kot že vsako leto, deveto leto zapored, v sodelovanju z Rotary klubom Novo mesto zbiramo oblačila, igrače in šolske potrebščine za socialno šibke ljudi. Odziv je, tako kot vsako leto, zelo pozitiven. Lahko že vidimo, da smo zbrali že skoraj poln kombi. Začnemo ob 8 do 12 se zbira. Prvi naval je že bil, tako da smo lepo zapolnili, tako da smo zadovoljni. Težko je oceniti, ampak lahko rečemo, da zberemo poln kombi, to se pravi okoli 200 škatel. Večinoma se oblačila, je tudi igrač, nekaj za otroke, pa tudi nekaj šolskih potrebščin. Tukaj zadnja leta razpeljemo to v Metliko, na Rdeči križ. S tem pokažemo tudi, da pomagamo tudi drugim občinam, ne samo novomeški. Odziv je zelo pozitiven. Lions klub Novo mesto se moj mandat izteka, tako da naslednjih akcij pod mojim mandatem ni. Smo bili pa zelo aktivni v tem mandatu. Lahko rečemo, od septembra do današnja je zadnja akcija. Smo imeli okoli 15 akcij. Lahko povem, recimo, dobrodelni pohod po Trški gori je bila glavna akcija. Tudi v času covida smo bili zelo aktivni. Smo razdelili 10 računalnikov. Tudi po Novem mestu in tudi širše smo razdelili malce, okoli 150 malc, vsem, ki so delali v času covida, od socialnih delovk, zdravstva, civilne zaščite, gasilci, policija, trgovke. Z obema kluboma, Rotarjem in Lionsom, sodelujemo že skoraj 10 let. Pomagajo nam pri zbiranju oblačil, odzovejo se tudi na vsa naša ostala povabila in prošnje za doniranje sredstev, za kar se obema kluboma iskreno zahvaljujem. Rada bi rekla, da v bodoče to ne bo več potrebno, ampak mislim, da bomo sodelovali na vseh področjih tudi v bodoče in bomo s pridom uporabili in razdelili vse, kar bomo dobili, in zato se obema kluboma še enkrat zahvaljujem. Naj povem, da humanitarna organizacija, poslanstvo je, da smo vse povsod za vsakogar in povsod. In to je naše poslanstvo, da pač ljudem pomagamo, in tudi današnja pomoč, ki jo bomo prijeli strani Rotary kluba in Lions kluba Novo mesto, nam tudi veliko pomeni, se pravi, gre za materialno pomoč, za oblačila. Namreč na letnem voju v naši občini med naše občane razdelimo do 1200 kg tovrstne pomoči. Naj povem, da ti ljudje, ko so v stiski, v težavah, v hudi preizkušnji, nam jim vsaka pomoč je še kako dobrodošla, pa če tudi je to materialna, pa če tudi je to samo pogovor, tako da skušamo biti vse povsod in pri vsakemu tam, kjer je pomoč potrebna. Tako da res se zahvaljujemo za že vrsto let sodelujemo, za vso pomoč, ki jo nam
ta dva kluba nudita in v želji, da tako sodelovanje pomoči, materialne in finančne, ostaja tudi v bodoče. Tako da jim želimo samo še veliko uspešnih akcij in dobrega medsebojnega sodelovanja tudi v bodoče. Radio Krka 106,6.